Današnje sklepno dejanje škandalozne kazenske sodne farse Lidija Turk Klemenčič zoper soboškega škofa dr. Petra Štumfa, do katere v normalni pravni državi sploh ne bi smelo priti, se je končalo z oprostilno sodbo. Za škofa Štumfa seveda. Toženka Lidija Turk Klemenčič je oprostilno sodbo okrožnega sodnika Sebastijana Juga in plačila vseh stroškov pospremila z negodovanjem in napovedjo pritožbe. Njen zagovornik je negativni izplen njegove varovanke pospremil z besedami, da je danes žalosten dan za pravno državo. Mislim, da sem zelo razočarana na takšno odločitvo sodišča. Prav gotovo bova to sodbo izpodbijala, pritožbo sem že napovedala, ampak moram pa povedati vseeno samo še to, da je v dani situaciji nekakšen trend dogajanja, ki se trenutno dogaja, bilo za pričakovati, da bo sodišče izdalo predmetno sodbo. Namreč zaskrbljujoče je po mojem mnenju, da se javne osebe, kar prav gotovo takšen način izražajo do navadnih preprostih ljudi in da to ni sankcionirano. Ne. Tako da smo zelo razočarani, smo pa na nek način to pričakovali, predvsem glede na to, da smo v zadnjem času imeli podobne sodbe, kjer so javne osebe lahko marsikaj povedale, pa niso bile sankcionirane. Tudi soboški škof dr. Peter Štumf na oprostilno sodbo ni kazal pretiranega veselja oziroma zadovoljstva. Prepričan je, da do procesa sploh ne bi smelo priti, ker se je v osnovi petletna zgodba zalezovanja in mobingiranja toženke Lidije Turk Klemenčič do soboškega stolnega župnika Gorana Kuharja dogajala znotraj cerkvenih krogov. Sam kot škof, ki mu kanonsko pravo v takšnih primerih dovoljuje sprejetje tudi vrednostnih sodb, ker ima v rokah zakonodajno, sodno in izvršilno moč, je razočarana dejstvom, da tega redno sodišče ni upoštevalo in s procesom zadevo iz cerkvenega okolja preselilo na ulico. Gospod sodnik je pokazal res vso strokovnost in poštenost v tem procesu in dejansko tudi nekako utrdil tako tukaj v naši pokrajini, v Pomurju, kako tudi v Sloveniji, saj pri določenem delu ljudi, tudi zaupanje v sodišče. Potem moram reči, da sem pa z druge strani zelo žalosten, ker do tega procesa sploh ne bi smelo priti. Jaz nisem nič vesel, da sem sedaj na tej stopnji dobil ali je bil oproščen. Meni je bilo v bistvu vse eno, ali je bil obsojen ali pa ne, ampak do tega procesa ne bi smelo priti, zato ker pač gospa, ki me je tožila za razžalitev njene časti, je v bistvu sredstvo v rokah nekoga, ki hoče temeljito omajati ugled katoliške cerkve oziroma tudi onemogočati njeno delovanje. Škof dr. Peter Štumf je več kot prepričan o političnem ozadju celotne sodne farse, ki naj bi diskreditirala soboško škofijo, njega osebno in slovensko RKC. Zato je tudi na svojem Facebook profilu nocoj zapisal znane besede Milana Kučana, izrečene ob razglasitvi samostojne Slovenije, da so nocoj dovoljene sanje, jutri pa je nov dan. Kučan je bil alfa in omega stoletnice priključitve Prekmurja matici, pokončnost škofa Štumfa pa mu je ves čas šla v nos. Tudi zato se je afera z Lidijo Klemenčič Turk pojavila v javnosti tik pred lansko slovesnostjo v Beltincih 17. avgusta, kjer je bil Kučan osrednja figura praznovanja.